Čau, folk. Danes bomo skupaj grilali. Za začetek pa ena uganka. Kako se reče masterchefu, ko stopi na vrt? President. Vsi, ki me poznajo, vejo, da sem ljubitelj dobre hrane, prvovrstne kulinarike. Tudi molekularna kuhinja mi je všeč. Rad imam pence, kremce in to mi je the best. Ampak, ko se odprejo terase in sezona druženja, prvo pomislim na... Ma kje pa, na čevapčiče? Čevapčiči so za mene najboljša poletna delikatesa. Da pa naredite bolane čevapčiče, pa upoštevajte teh 5 bolanih super trikov. Spodaj si priberte. 5 pomembnih stvari, da bomo spekali čevape, tako kot se zagre. Prva stvar, da prav žar na uglje. Res pa je, da dostikrat nijemo časa, tako da tudi žar na plin ni problema. Druga pogruntavščina, da se nam ne bo kaj prilepilo na žar slučajno. Vzamite košček slanine, lepo pomažite po rešetki, nacene v paril, pa še božga okusa bojo. Tretja stvar, da bojo čevapi taki, ki se zagre. Pol ure pred peko jih dejte na sobno temperaturo, zato da novo je ledeni in da se bodo lepo enakomerno spekali. Čevapčiči se ne smejo jesti brez kajmaka, niti pod razno. Se pravi, peta stvar. Čevape imamo, kajmak imamo, manjka nam lepinja. In za najboljšo lepinjo naredimo pa takole. Vzamte liter pa pol vode, noter 2 jušni kocki. Lepinjo pomočimo takole dvakrat noter, da bo lepa žmohna in jo vržemo na žar. Minutke na vsaki strani, ni boljšega. Čevapčičev ni brez najboljšega kajmaka. Končno imamo v Sloveniji tudi tak kajmak, kakršnega dobiš v Srbiji na tržnici. Balkanska kultura vemo, kakšna je in da obožuje dober kajmak. No, zdaj ga imamo pa tudi mi. Tak mazav je, glih prav masten, glih prav slan in lepo steče dol po čevapčičih. Kako se lepo topi. Čevapčiči so čist fleksibilna jed. Lahko jih ješ same, lahko jih ješ na palci, lahko jih ješ s kajmakom. Čevapčiči pašajo tudi na vse vrste muske. Evo, to je to za danes, jaz bom spekel še eno rundo, vi pa v trgovino, a ne? Takole zgleda tale hud kajmak. V komentar zapište, prosim vas, koliko grizov v čevape sem naredil, nagrajenc bo pa dobil eno hudo president nagrado. Se vidimo!